Spet imamo zapisan en polinom in zdaj bomo ta polinom množili z enim številom. Kaj to pomeni? To pomeni, da bomo dobili nek nov polinom oziroma lahko rečemo neko funkcijo, ne, kjer bomo naš polinom p od x množili recimo s 3. Kaj to zdaj pomeni? To pomeni, da moramo mi vse te člene množiti s 3. Ne, polinom damo recimo takole oklepaj in množimo. Torej 3 krat 3x na 4 bo 9x na 4, potem 3 krat 7 bo 21x na 3, minus, ne, je minus 12x na kvadrat, pa 3 krat 6 je 18. In to je zdaj nek nov polinom, pomnožen s številom 3. Dajmo si to pogledati v Desmosu. Se pravi, kaj smo mi tukaj naredili? Mi imamo nek polinom p od x in potem smo ta polinom, ne, množili tukaj le s 3. In smo dobili neko novo funkcijo. Seveda, pa lahko vi to zdaj preverite, ne, da upišete f od x je. In zapišemo ta rezultat, ki smo ga dobili. Se pravi, 9x na 4, potem plus 21x na 3, pa minus 12x na kvadrat, plus 18. Ne, in vidimo, da grafa se morata tukaj prekrivati. To pomeni, da smo naredili prav. Se pravi, kadar moramo nek polinom množiti z neko vrednostjo, pomnožimo vse člene.